Živijo, pozdravljeni v novem vlogu. Danes bo spet vlog in trenutno sem v avtu, ker se odpravljamo v Ljubljano in kasneje imam tudi eno snemanje. Vam bom še razložila zdaj na hiter malo, kaj danes bom počela. Zdaj le gremo v BTC, ker moram par stvari urediti, pa nekaj pogledati za obleč. In potem kasneje se dobim s Katjo pa z Angelo, ker gremo na neko snemanje. Mislim, jaz sem spet neko snemanje z... Ok, z enim pevcem iz moje šole bomo snemali in zdajle, trenutno, jaz, ker pač video bo tako glasbeni in jaz zdajle poslušam njegove muske, čeprav sem jih že prej slišala, sam ne vem točnih naslovov, ker bo tak challenge, da si dava muske in kjer jih ugane in če bo on slučajen meni dal njegovo musko, da bom vedla, kjera muska je. Nad mano razprostira zlato se nebo, sonce mi razgre, ko dotaknem se zvezde vsake, hočem le to. Okej. Okej, tu bom vedela, da je fiks po tej kitari. Dobre muske ima, by the way. Kadar se joče, in ko se smeji. Tako da ja, jaz zdaj malo vadem, olih mojega očija vidim, ki se sprehaja. In potem bo super, upam, da zmagam, ker poraženec more zapet pesem in ker je on pevc. Ja, Bojan, če gledaš tale vlog, ti boš pel, ne jaz. Okej, oči je prišel avto, zato slište zvoke. Oči, pozdravih. Z Lukatom sva tle. Zdaj greva v Kolosej, zaradi tega, ker... Hej, živjo! Narest majco za mojo frendico Katjo, ki mi je na rojsten dan. In bom naredila tako kratko majco z našimi fotkami gor, da bo tako... Pač cool bo zgledala. Dan! Ovo, sem ti vprašam, a se tukaj da narest navadne kratke majce pa gor slikce? Majco sva dala delat, upam, da bo ful dobro zgledal. Taka bela je pa sladkimi, upam, da bo vesela, se Katja tako vsega vesela. Vsem tistim shoutout, ki me pozdravite. Te stvari so scary. City park. Zdaj bom probala to, ker rabam nek nov pullover, ker tale roza ni že malo tako basic, tako da bom po mojem tega imela za snemanje potem. Daily Bailey. Smo Daily Bailey. Meni je cool, da. Veš mi je ta majca. Zdaj sem jaz sploh ne vidi, ker sem v kabini, ampak stvari imamo. Dobila sem to novo, pa še neke nove outfite in rabam mi sam še v Big Bang po novo baterijo za kamero in potem Via Prešerc. Rabamo iti sam še po majco, ki so rekla, da čez pol ure prideš in potem bo ura že to, da moramo iti snemati in ful ne vem, zakaj sem ponedila, ker sploh nimam ure gor. Ne vem, zakaj, ampak danes je nekaj v Koloseju, ker je ful avtov in oče nekjer ne dobi place za parkirat. Evo majco imamo, tudi noter je majca. Se vidimo na Prešercu. In sem na Prešercu. Zdaj sem malo prej. Ful je mrzel in tako skoraj noben ga ni. In moram počakati, kaj te pa Angelo, da gremo pol v Šiško. Sva delamo. Živjo, Katja. Dobar, a snimaš? Vlog snimam. Živjo, Angelo. Še enkrat imam lase, tako. Živjo, Katja. Tele več na tle. Čakala sem bojo nekaj časa. Ne, nisem. Ja sem, lik sem prišla. Ti nisi zločila. To so te memories vzadi. Hotla sem reči... Vlogi! Ne vidite. Hotla sem reči, da smo zdaj v Šiški, ampak nimam pojma, kam moramo iti in bom probal najdeti od Bojana plac, kakor on temu prav, in se vidimo. Ok, zdaj gremo sem, tudi greste sem. Rada bi še rekla, da zdaj ne bom nič snimala za vlog, ker bo to za video, tako da upam, da bo... Ne, ta vlog bo pred videogom. Oh, hudo model. Se glas spremeni, ker tako... A ne, da. Pogovarjaš s kamero. To se mi že začne. Ja, čepaj mi je smisla. Čepaj, oni so drugačni, kot vidbe, ja, veš? Drugačni, kaj pa so oni? Se vidimo potem, ko bomo nekaj snimati. Zakaj imam fan? Zdaj smo odlele v placu Joker avta. Juju! On je moja ljubezen. Zdaj moja največja ljubezen. On ima največja ljubezen. Tukaj imajo oni stuff, pač, kitara, volano. Tam dol Bojan zdaj zlaga nazaj stvari. Katja, je šlo dobro? Ja, ful. Zdaj sem tudi ni snimala, ampak je tega če cool. Nice. Bojan nas bo zapelo do glavne. Ja, ja, ful je bilo fajn. A to mami. Pozdravijo. Bojan te pozdravlja. Pozdravijo mami. Ful je slab snima. Thank you.
Zakaj boš bombna, kaj jaz? Ali pa ne. Dobar, mi gre. Ajde, otroci, gremo, se treba še pelati. Vem, ja padam. Ful je bilo dober na snemanju, vse je šlo ful redo, čeprav je bilo ful cringy, jaz sem bila cringy. Ampak je Bojan pa še vsem zapel, čeprav je mogla jaz na koncu zapeti. Se boste videli v videu, oziroma če bo to potem gor, ja, si ga bojte pogledati. Če še ni gor, bo zelo malo gor. Tukaj bom zaključila vlog, ker mi utripa, da je kamera prazna. Hvala vsem, ker ste danes me pozdravili v Ljubljani in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau! Thank you.